Hvala ministra za delo Ivana Svetika, ki bo predstavljal na zanimivo temo, ki se reče informacija o projektu postavitve osrednjega spomenika vsem, ki so to povedali. Tega dan očišče, da ministra Svetika bo cepala, ampak... Torej, lep dobrodan vsem. Lahko povem, da je danes vlada sprejela odločitev o pomembnem koraku v smeri postavitve spomenika vsem žrtvam vojn. Včasih so ta spomenik oziroma idejo o tem spomeniku imenovali tudi spomenik narodne sprave v samem začetku. Z tem korakom, kateremu nas zavezuje tako moralna kot zakonska zaveza, želimo prispevati, da bi vzpostavitev tega spomenika spravili tudi različne idejne poglede v tej družbi, da bi omogočili sobivanje ljudi z različnimi idejnimi pogledi. Torej ima ta spomenik sam po sebi velik simbolni pomen. Ko govorimo o zakonski zavezi, se sklicujemo na 7a člen Zakona o vojnih grobiščih, ki je bil sprejet leta 2009 in ki določa, da naj Republika Slovenija postavi spomenik žrtvam vseh vojn. Zato smo tudi na Ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve imenovali posebno projektno skupino, ki je proučila možnosti in možne lokacije za postavitev tega spomenika. Predlog te delovne skupine, ki jo vodi dr. Spomenka Hribar, je, da bo ta spomenik stal na Kongresnem trgu. Ta lokacija je izbrana kot najprimernejša tako iz pietetnega kot tudi simbolnega vidika. Današnji sklep vlade pa namenja za postavitev tega spomenika 300 tisoč evrov za prihodnje leto, torej zavezuje nas, da v proračunu zagotovimo ta sredstva in da seveda pristopimo k realizaciji tega projekta že tekom tega leta. Toliko mogoče za vod. Hvala. Hvala. Spomenik. Vse je za ukrezo. Ja, mislim. Ja, kje bo spomenik? Ja, pa kakšen? Na Kongresnem trgu. Kakšen bo spomenik, ta hip ne vemo, ker bo najprej javni natečaj, ki bo potem tudi pripeljal do idejne zasnove in potem tudi do izbire oblike tega spomenika. Določen je pa deloma že z zakonom samem, kjer je določeno, kaj bo na spomeniku zapisano. Je to Kongresni trg v parlamentu, ali Kongresni trg tako? Kongresni trg na mestu, kjer danes stojijo objekti državnega zbora. Kakšno vprašanje še za ministra na to temo? Če vam ministra hvala, pa veliko sreče projekta. Mogoče minister, eno vprašanje za rebalans. Vi ste dobili sredstva. Ste zadovoljni s tem? To je o rebalansu, govori minister za finance. Mi smo se uskladili glede vseh zahtev. Seveda ostanja niso bila lahka, ampak proračun je usklajen in uglašen z vsemi ministrstvi. Hvala, minister.